Pozdravljeni poslušalci in gledalci našega kanala. V današnjem podcastu Neokvirjeno bova izven okvirjev pogledala z Jožefom Krambergerjem, ki je doktor medicine, specialist splošne medicine in v Lenartu dela kot zdravnik. V domačem okolju je bolj poznan kot Pepo. V 90. letih je prevzel vodenje zdravstvenega doma Lenart. V času njegovega vodenja so stavbi zdravstvenega doma Lenart večkrat spremenili podobo in jo tudi večkrat dogradili. Vsemi temi prezidavami in dozidavami so se prostori zdravstvenega doma povečali za okrog 1700 kvadratnih metrov. Vsi tisti, ki pa mislite, da je naš današnji gost samo zdravnik, se motite. Naš današnji gost se tudi v lastnem čebelnjaku dobro razume s čebelami. Z veseljem pa raztegne tudi meh harmonike. Pepo, bom kar po domače dejal, Pepo, lepo pozdravljen, predlagam, da se tikava, ker se že mnoga leta poznava in se tudi drugače tikava. Srčno pozdravljen, hvala lepa, tikava se in se bova tikala. Prihajaš iz, kot sem že dejal, si zdravnik, prihajaš iz zdravniške družine, oče je bil zdravnik, dedek je bil zdravnik. Pri odločitvi za poklic, kaj je bila to prednost ali slabost? Še obstaja kakšen drug poklic? No, kratek in jedrnat odgovor, vsekakor, ampak vseeno. Kako se spominjaš svojih začetkov, mogoče že kakšna prispodoba ali anekdota, ker vem, da si že z očetom hodil po Slovenskih goricah, ko je on delal na terenu kot zdravnik. Glej, od malega sem bil vržen v bistvu Bog me je poslal v to družino, mama medicinska sestra, oče zdravnik in jaz pravzaprav kaj zelo drugega tudi nisem videl. To mi je bilo torej v zibko položeno, z očetom sem rad hodil okrog, kar si že sam rekel, spomnim se, da smo tudi pri tvojem očetu bili, je bil oče in sem bil zraven, sem takrat videl en klopotec oziroma enega možakarja, ki je vrtel lesenega, ja, in bi ga jaz rad imel, oče seveda je rekel, ne morem zdaj ciganiti, okrog. In glej, izpolnila se mi je želja, potem po enih verjetno 45 letih, ko sem pa bil star 50 let, pa mi je tvoj oče podaril takega dedka in jaz ga imam zdaj doma v knjižnici in moja dva sinova se ga sicer lahko dotakneta, vendar zmeraj povem, da je to bilo darilo. Želja od takrat, ko sem bil mlajši kot sta ona dva, sem ga potem za darilo dobil. Čudovito. Naj povem našim gledalcem, da škoda, da nimamo fotografije, gre za lesenega moža, ki ga je vrtel veter, namesto čelade pa ima zamašek od, mislim, da pivovske flaše. Pa vseeno potem pa si se odpravil na študij v Ljubljano, pa potem se vrnil, pričel si delati v Ormožu po specializaciji. Kako se spomniš teh svojih začetkov tukaj v Slovenskih goricah? Spomnim se prvega dneva, ko sem začel delati v Ormožu, torej še zmeraj Slovenske gorice, tisti obronki. Vsi so šli, cel zdravstveni dom je šel na izlet, jaz sem pa ostal tam, so mi pač rekli, a bi ti bil, bom, seveda bom, zakaj pa ne. Ob 8 se je začela ambulanta, ob pol 8 sem jaz pogledal v čakalnico in cela polna čakalnica otrok. Takrat moram reči, da se mi je sicer dvignil malo puls. Spomnim se, kaj sem razmišljal, sem rekel, glej, moj stric pediater je zdaj v Radencih, kaj če bi ga poklical, bi mu rekel, pridi mi pomagat, Pol sem si pa rekel, glej, Pepek, veš, kaj zdaj pa tak. Enkrat je treba začeti. Spomnil sem se očeta, ko je rekel, poglej, pri otroci se nimaš kaj bati. Ti ga moraš pogledati, zmeriti mu moraš temperaturo, poslušati ga moraš, trebušček moraš pogledati, dimlje pogledaš, meningalne znake pogledaš in če boš vse to naredil in če ni nekaj učesa, žrelo, da ne pozabim, seveda. In če boš vse to naredil, si vse naredil. In lej, jaz sem to naredil in sem potem nekje do 12 vse tiste otroke sem pregledal, mamice so bile zadovoljne, no potem smo pa nekaj pojedli in šli na hišne obiske. Na hišnih obiskih
Pa pomisli, gospa se je pisala Horvat, to se živo spomnim. Prijem tja, starejša, stara gospa, pravi, vi ste pa naši. Sem rekel, ne, vede, jaz pa sem z Lenarta. Ne, je rekla, vi ste naši, vi ste Slovenec. In takrat sem začel razmišljati, da to nekaj pomeni. To nekaj pomeni in tega mislim, da se tudi premalo zavedamo, pa ne želim, da se dejansko naši gledalci začutijo, da smo nacionalista, ker to nisva, ne, ampak vseeno mislim, da se tega je slovenstva pa slovenskih korenin premalo zavedamo. Glej, zagotovo nisem nacionalista, jaz zagotovo nisem nacionalist. Moj pradedek je bil sudetski Nemec. Prababica je bila Avstrijka. Ne vem, po drugi strani imam ne vem kakšne korenine. Darja pravi, da glede na to, kakšne gledam, kakšne oči imam, da imam zagotovo turške korenine, ker je sadedek v babica bila iz Prepol. Ampak jaz živim tukaj, ne? In sinteza vseh teh zdaj dobrih ali slabih genov, kakorkoli je pač naredila, da sem taki kot sem, ne? Sicer podoben po zunanjosti očetu, to, da rad prezidavam, spreminjam in to imam po mami, mimiki, ne? In ko tudi doma karkoli delam, da to reče, se vidi, to se v zdravstvenem domu tudi vidi, da rad prezidavaš, dozidavaš. Da reče mimika, že spet tukaj, ne? Tako da, ja. No in potem po delu v Ormožu, nekajmesečnem delu v Ormožu, si se pa zaposlil v zdravstvenem domu Lenart in postal tudi potem dokaj hitro direktor. Ja, leto dni sem bil v Ormožu. Moram reči, da ko sem se odločil, oziroma ko so me povabili, da pridem v Lenart, sem našel kolegico, ki je prevzela mojih 3000 pacientov. Jaz nisem šel kot lahka iz plesa, ampak zmeraj, če sem karkoli naredil, sem tudi imel nadomestilo. Tako da nisem nikoli nobenega pustil v štiho. Kakšna pa je razlika potem med Ormožem, mislim, Ormož ni daleč, ampak vseeno, potem pa ta razlika med delom v Ormožu in potem med delom v Lenartu, v domačem kraju? Veš kaj, patologija je zelo različna. Moram reči, da sem zadovoljen tistim razvojem dogodkov, zakaj sem šel v Ormož. Se pravzaprav moram zahvaliti tistim, ki so mi to takrat omogočili. In tam je patologija drugačna. Tam se naučiš medicine. Ko sem jaz sem prišel v Lenart, tu se mi je zdelo, da so ljudje zdravi. Tu je čisto nekaj drugega. To je kot dan pa noč. Moramo vedeti, da tam je ena patologija, ki izvira iz vinorodnega okoliša. Poslušaj, zamisli, da meni neka punca pri 18 letih me kliče, pa pravi, da ima, pa ni vedela, da je noseča, ne. Mi gremo tja, mi je hotela roditi v avtomobilu, ni vedela, ne. Tako da ne rečem, da mislim, da je bilo karkoli z njimi narobe, ampak to se v Lenartu ni zgodilo, jaz se ne spomnim. Pa je enkrat bilo nekaj takega, ampak jaz se nekaj takega ne spomnim. Krvavitev zaradi torej v jeseni bruhanje krvi in tega, to, kar je bilo tam bi rekel, naš kruh, ne, tega nisem tako rekoč videl, ne. No in potem si postal direktor, tudi kolega je postal v Radgoni direktor in potem smo imeli rek, kako že, se spomniš? Intelektualci vozijo Citroene, nosijo kljubuke in telefonirajo z Nokijami. Točno tako. Jaz sem imel XM-a, prvi sem imel zelenega. Jaz sem imel Ksaro. Ti si imel Ksaro, jaz sem imel XM-a zelenega, klobuk smo svoja nosili. No, jasno je, da smo imeli Nokije, to je bilo takrat res nekaj lepega. No, pozabil si na kolega iz Radgone. Ja, on pa imel brejk izvedbo, on pa imel 25 cm daljši Citroen, kot sem ga imel jaz. Pomisliti to, ti si imel najkrajšega, ti si imel Ksaro, ne, sem bil pa nekaj na sredini. Tako, no, naj povem, da sta še oba vedno direktora, ne, Jože. Jože je tudi, ja. Ja, Jože še je tudi v Radgoni, Gornji Radgoni direktor, ne. No in potem se je začelo v zdravstvenem domu Lenart, dejansko se je hitro spet ta tvoja teta
Mimika, ali kako si rekel prej, ti je prišla na plano in začela se je Teta, prenova. mama. A mama, ne mama, Ja. tako je, mama. Ja. In potem je ta mamini geni so hitro stopili na plano in začela se je prenova dejansko zdravstvenega doma Lenart. Kako se spomniš teh začetkov? Poglej, prvo, ko sem jaz videl tisto žalost, kar je bilo, pa vsem dolžnim spoštovanjem do prejšnjih kolegov, ampak če ti v zobnih ordinacijah visijo ovratca od torej tistih omaric, ne, tega jaz ne morem gledati. Ne. To je treba poritati in tako smo začeli. Začeli smo najprej z pohištvom, potem smo pa šli kar po vrstnem redu, bi rekel, ne. Najbolj interesantno je bilo, kdaj dobiti zidarje oziroma izvajalce v katerem času, ne. Kdaj najlažje dobiš? Najlažje smo jih dobili januarja, februarja, ker takrat niso nekih drugih del imeli. Pa še najbolj poceni je bilo v tistem času, ne. To nekaterim ni šlo v račun, ne. Pa kaj boš delal ti januarja ali pa februarja, ne. Pa idi smučat, ne, pa mene pustim, že jaz to naredil, kar je treba narediti. In smo potem tako naredili. In tako se je vse skupaj pričelo. Prvo se je nadgradil en trakt, prvo si začel s prizidkom, ki je bil nedokončan in v zelo slabem stanju. Ja, prizidek sem dobil v enem takem čudnem stanju, noč so bile, okna so bila noter, stene so bile tak, vodovod je bil narejen, potem edino centralna korava je bila fertik narejena. To je bilo. Bil pa je, vsebino bi bilo treba spremeniti, ne. No in takrat smo, pa denar bi bilo treba dobiti, ne. Zdaj, dobro, denar se je na nek način dal dobiti. Seveda je pa bil problem, ker občina Lenart v svojem proračunu ni imela postavke noter, da bi dokončala zdravstveni dom. To jim nekako ni potegnilo, ne, da bi to naredili. Potem spomnim se, da sva se z Jože Dukarič pa jaz, pa takratni župan Vogrin, ali pa podžupan, kaj bil vse, ko je župan Gramberger umrl, smo šli pogledati to zadevo, kako izgleda. Vogrin sicer prvo ni hotel, potem pa vseeno sem ta dolgo vztrajal. In je rekel, če boš denar pripravil, potem bomo mi to naredili, ne. In potem jaz sem denar pripravil, šlo je preko postavke za mrtvoglede, ne, tako. Postavka je bila, neka podpostavka potem. In potem smo to končali, ja. Najprej ta prizidek, potem pa je zdravstveni dom dejansko rastel, dvigovali ste streho, to je bilo nekaj novega takrat v Lenartu. Ja, jaz imam bratranca arhitekta, ne, ki ni hotel z mano nič sodelovati, zaradi tega, ker bi, ko bojagi bila lahko neka koruptivna povezava. Mislim, smo Slovenci eni trotli, moram reči, ne, za take stvari. Kaj češ lepšega kot to, ne. No, potem sem se pa z dr. Dorjavo dogovoril iz Maribora, on je bil predsednik inženirske zbornice takrat. In smo se dogovorili, da bomo zahodni trakt nadgradili, ne. In sicer moja ideja je bila, da streha, ki je čisto v redu bila, da ostane in da jo tako, kot so včasih delali, več dvignejo na te dvigala, ne. Torej tistih, ne vem, koliko je bilo njih, 15 dvigal teh, ne, pa so jih to dvigovali. Edino, kar se je zgodilo, Dorjava je na vsak način želel, da imamo mi v bistvu mansardno izvedbo. Z Karlom Vogrinčičem sva, ki je bil takrat podžupan, sva pa rekla, pa zakaj bi morali imeti mi, ne vem, 30 strešnih okn, če mi samo nekih 6 šar dvignemo, pa imamo v bistvu celotno mansardo narejeno. To sem ga razjezil do nezavesti, ne. Tak je bil jezen, da je rekel, da mislim, da smo morali plačati neko kazen za to, ker je njegov načrt podrl, ne. Vsako prav, dobro, v redu, bomo pa tako naredili in smo naredili tako, kot je zdaj. Dvignili smo mansardo, naredili
nismo imeli mansardne izvedbe, ampak smo imeli torej izvedbo enega nadstropja, kar je seveda daleč boljše. Nič dražje, streho smo, torej ostrešje in kritino smo takrat ohranili, potem smo kritino zamenjali za dekro in pridobili nekih, kaj vem, koliko, 400 in nekaj kvadratnih metrov prostora. Enako smo potem naredili tudi na vzhodni strani, s tem, da tam smo še kaj zraven naredili. Ne. Ja, ravno tu sem hotel naprej vprašati, kako potem ideja, ne? Ker zdravstveni dom je potem bil razširjen, prostori so se povečali. Dejansko prej ste vsi zdravniki, koliko vas je bilo, ste delali v eni ordinaciji, če se prav spomnim, si ti imel celo kot direktor pisarno v Izolirnici. Tako je. In tako naprej je bilo kar zanimivo. Ne? In seveda, potem, ko so se pa zdravstvene storitve širile, pa je bila tudi potreba po lekarni in tudi tu ste potem nekako z lekarnami Maribor uspeli se dogovoriti in potem nekako priključili lokacijsko lekarno zdravstvenem domu. Ideja, da bi bil v bistvu to en taki mali diagnostični center skupaj tudi z lekarno, je tlela leta in leta, ni to na mojem zelniku zraslo, tega si zagotovo ne smem prisvojiti. Je pa res, da pa je meni ta ideja pa je bila blizu. Ne? Zdaj v vzhodnem traktu so bile 3 zobne ordinacije in zobna tehnika in ogromne čakalnice in ogromni hodniki. Ne? Zdaj, ko smo se malo sedli skupaj z arhitekti, smo ugotovili, da mi to lahko vse spravimo v bistvu na polovico, pa potem, če dvignemo, damo zobno tehniko gor in je polovico tega lahko teh hodnikov je lahko lekarna. Magister Dermota je bil takoj za to in potem so lekarne odkupile te prostore, te hodnike, ne, bi rekel, in čakalnice, počakali, da smo mi vse to v bistvu končali in potem smo še jim z izvajalci pomagali tudi dokončati to lekarno. Ne. Tam je bil en zelo interesanten arhitekt, Lešnik, ki je bil izjemno natančen. Vsak detalj je naredil in vsak detalj je izrisal in tudi zmeraj je gledal, kaj se dela, tako da je enim šel na živce. Ne. Človek taki, kot se spodobi. Ne. Zgoraj smo pa potem, je bila ideja za fizioterapijo, za Ibitah Saša Vogrina in smo potem še njemu to naredili. On je takrat kupil tiste prostore, 2/3, 1/3 pa je potem odplačeval pač po neki drugi shemi, bi rekel. Potem so se pa začeli širiti tudi programi. Kako pa je to potekalo? Za fizioterapijo, misliš? Na splošno. Na splošno, ja. No, začeli smo recimo ena taka je bila fizioterapija, ne, ko smo imeli 0,59 programa, od takrat, ko sta se zdravstveni dom Lenart in Maribor šla. Potem smo pa seveda morali te programe pridobivati. Ne. Zdaj, iskali smo vse možne variante, kako dobiti. Največkrat smo pač zaprosili takrat na ministrstvu in na Zavod za zdravstveno zavarovanje in smo potem v pogajanjih kaj dobili. Ne. Zdaj, en program je zelo zaslužen tudi Franc Kangler, moram priznati, hvala lepa, Franc, če boš me gledal. To je v imenu vseh naših uporabnic in uporabnikov. En program smo potem pa dobili, takrat je bil, mislim, da Miklavčič je bil takrat minister za zdravje in smo nekako skupni jezik našla in je na tak način smo dobili. Tako da imamo zdaj 3 programe fizioterapije, morali bi imeti 4,5, ampak zdaj trenutno tudi Saš ni sposoben tega več delati. Bo pa v bodočnosti zagotovo to potrebno. Ostalih programov pa, ja, zmeraj vse, kar smo lahko, smo pridobili. Naj bo to splošna medicina,
tudi pediatrija, s tem, da smo pediatrijo potem pa v bistvu v zdravstvenem domu kot takem izgubili, ker se je ta koncesionarstvo, je kar precej se, moram reči, to je proces, ki je neminoven in ki bo v bistvu še nekaj časa trajalo, da bo to popolnoma koncesionirano, bi rekel. Tako da največja pridobitev pa je Center za krepitev zdravja. To pa je, bili smo v enem poskusnem 40 nekaj takega nas je v Sloveniji bilo, kjer smo bili v tem zagonskem času, bi rekel, in smo pač takrat naredili ta Center za krepitev zdravja. Sedaj spet nadgrajujete, sedaj se nadgrajuje, to je nadzidava prizidka zdravstvenega doma, če se pravilno izrazim. Kaj pa boste pridobili v teh prostorih, ko bodo končani? Če samo, rekel sem, da moram biti kratek, ne? Ampak pusti me samo 2 minutki, da se malo vrnem. Ne? Mi smo takrat, ko smo prizidek naredili, in to si prej povedal, ne? Takrat smo bili vsi doktorji v eni ordinaciji. Ne? Ena je imela zasebnica, druga spet še en zasebnik, je ginekološko recimo zasedal in tako. Zdaj, tu je bilo treba narediti in mi smo mislili, da ko smo naredili prizidek, da smo v 7 nebesih. Ne? Takrat smo imeli ordinacijo za urgenco, za dežurno službo, smo imeli pa v bistvu eno čisto splošno ordinacijo, pa eno splošno ordinacijo, kjer je bila tudi pulmologija noter. Ne? In medicina dela, ki je tudi bila del splošne ordinacije, pa rentgen. Ne? No in to je bilo za tistih pred 20 leti, tako sem rekel, 7 nebesa. Ampak, glej, v 20 letih se čuda spremeni, pa smo vrtec spremenili, pa smo šolo spremenili, pa ne vem kaj še vse. In ljudje se priseljujejo, več programov bi morali imeti, nimaš pa doktora kam dati. Ne? No in zdaj bomo, ali pa mentorska recimo ambulanta, no in zdaj od zgoraj, da ne dolgovezim, bomo imeli mentorsko ambulanto družinske medicine, kjer bo poleg mentorja delal torej specializant. 2 ordinacije splošne medicine oziroma družinske medicine, ginekologijo, ki je zdaj še na tisti stari lokaciji, kot je bila prej, to se reče na severozahodu, tja pa bo prišla potem pediatrija. Zato mi v bistvu od tam umikamo ginekologijo, da pride gor, ne, v to novi del. V zadnjem času smo tudi vzpostavili ordinacijo za ultrazvok, torej, in bo tudi v tem delu bo ultrazvočna ordinacija. In 2 zobni ordinaciji, ki bota pač verjetno z nekim zamikom začele delovati. Ne? Torej, še k ordinacijam družinske medicine grejo tudi referenčne ordinacije. Tako da, teh 450 približno kvadratnih metrov bo to zapolnjeno, bi rekel, tik-tak. Ne? Jaz sem zadnjič enkrat napisal eno široko pismo občinskemu svetu, enemu svetniku, ki je 13 let je vedno hotel nekaj vedeti okrog zdravstvenega doma in sem jaz tam to zelo natančno opisal. To bomo zdaj, to bomo dobili. S tem bomo res za nekaj časa bomo kvaliteto dvignili. Seveda, mi moramo vedeti, kaj še bo zdaj tu od spodaj. V tem trenutku smo mi izjemno podhranjeni, če pustimo tole, kar sem prej povedal, pa če rečemo, da je to kot že narejeno in da so oni kot že preseljeni gor, tukaj moramo, in to je nujno, da vzpostavimo urgentno ambulanto. Naj bo to z zdravnikom ali naj bo to v bistvu naj bodo to reševalci, kakorkoli. Mi imamo 20 reševalcev, jih nimamo kam dati.
v nekih 15 kvadratnih metrih 20 reševalcev se menjava, hodi, je na dolžnosti, pride na dolžnost, gre z dolžnosti. Lej, to je, mislim, to ne gre, ne. Tako da bi v bistvu pol tega spodnjega prizidka, kjer je zdaj ambulanta za urgentno medicino, bi potem še bili vsi ostali prostori, ki jih k urgenci pašejo. Ostalo pa ostane medicina dela, prometa in športa z celotno fiziologijo in prostor za rentgen. To je res, mislim, da ne boš jezen, če sem malo provokativen. Kaj pa odgovarjaš tistim, ki pravijo, Pepo gradi samo stavbo, ni pa ljudi, drugi pa spet pravijo, ne vem, zakaj gradijo, saj nič ne delajo, pa dejansko tudi dodatnih prostorov ne rabijo. Glej, Zmago, mi se že zelo dolgo poznamo, ne? Zdaj bom jaz pa tebe tako odgovoril. Oče in sin Črnogorca sicer ne, sta šla v mesto. Imela sta osla, oče jezdi osla, sin gre poleg osla peš. Skozi vas vaščani gledajo, rečejo, vidi ti njih budala, stari na oslu, mladi na kome stoji svet, on peške. Za one, ki tega ne razumejo, stari na oslu sedi, mladi, na katerem pa je svet, gre pa peš. On dva to slišita. Rečeta, kak so pametni, mogoče pa to res. In jutri gresta zopet, ne. Zamenjata pozicije. Mladi na oslu, oče peš. Glej, prijeta vas, kaj si ti nor? Oče je dal sinu življenje, vse njegovo bo enkrat sinovo. In zdaj poglej, kaj ga ima, stari mora iti peš, sin z mladimi nogami, on pa na oslu. Sliši to je bila cesta, ne. Kaj ti zdaj ne naredim, zdaj včeraj je bilo tak, danes tak? Pa se rekel, dobro, te pa gremo jutri, gremo pa oba na oslo, ne? In oba na osla. Vidijo ta isti. Vidi ti njih, lopove, barabe, bogi osl, dva na enem oslu. Se rekla pa dobro, to res ni lepo, ne? Res bogi osl. In jutri greta ona dva peš, pa osl peš, ne. In zdaj oni rečejo, vidite, kaka budala, osla imata, pa peš hodita. Karkoli narediš, nikoli ne bo prav. Tota dva nista nikoli prav naredila. Tisti, ki meni pravijo, da gradim, in vem, da so, mislim, oni se niso spomnili, da bi gradili, ne. Saj veš, favš so malo, ne. Zdaj okrog zdravnikov, personala. Ja, zelo se menjavajo, to je res, vendar zmeraj nekdo pride, še zmeraj naši pacienti še zmeraj imajo zdravnika. Poglej v Mariboru, koliko ljudi pa v Mariboru nima, zdaj katastrofa. Ena doktorica, moja kolegica, je šla v penzion, 2000 ljudi brez. Ta druga, tudi kolegica, v penzion, 2000 tudi brez. Zdaj hodijo k nam, tukaj moledujejo, če bi lahko pri nas dobili zdravnika. Dom starejših občanov, kot si rekel, da delam z domom starejših občanov. Res je, dom starejših občanov, izjemno težko delo, nihče noče delati, zdaj jaz pač delam, jaz pač kak je sem, tak je sem. Mislim, da če se ljudje, veš, če ljudje govorijo, ne, da delaš narobe, ne, potem ni nič narobe. Potem je v redu. Ker za dobrim konjem se vedno kadi. Župnik, ki je vsem všeč, fari, je za en drek župnik. Veš, tak pač to je, ne. Ko postaneš na nekem delovnem mestu, na nekem vodilnem mestu, sam veš, bil si, vse to zelo dobro poznaš. Jaz imam zdaj novo poddirektorico in s njej rekel, poglejte, gospa, eno stvar morate vedeti. Danes, v tem trenutku, ste dobili 30% sovražnikov, ki ne vejo, zakaj vas sovražijo. 30% jih imate zato, ker so prijatelji od 130, pa niso čisto vaši sovražniki, tak, ne. Potem imate 30 takih, ki so enkrat tak,
10% imate pa onih, ki vas imajo, ki pa rečejo, je, pa ti vam bodo prišli povedati, gled, to bi lahko tako naredila ali pa tako. Tako da to je, to moraš vzeti za kup. To je vedno tako, ne gre drugače. Imaš pa še tudi takšne vmes, ki rečejo, če ga pa oni sovražijo, pol pa je ziher nekaj na tem. Ne? Ja. Ne vejo, zakaj se gre, ampak vejo, če ga oni sovražijo, pol sigurno nima prav. Ne? In še najbolj pa to, če še izstopaš. Ne? To se mi zdi, da v Slovenskih goricah nikakor ne gre, pa na splošno v Sloveniji. Mislim, da je Boscarol lepo povedal, ljudje oprostijo vse, samo uspeha ne. To je res, ja. To je res, ja. Edino, kar še nisem slišal, da bi mi rekli, da sem janšist. To še mi pa niso v Fris povedali. A to pa lahko pričakuješ, ker koliko vem, si bil kar aktiven en čas v občinskem svetu, tudi v Slovenski demokratski stranki, tako da ja, tudi to lahko pričakuješ. Mogoče na tiho povejo, ampak kakorkoli, mi tudi to bi bilo všeč, veš. Jaz bi bil kar vesel, če mi to reče. Mislim, da zdaj smo prišli na politiko, ampak A, malo dobro. si se zadnji čas si se malo omaknil iz politike, kaj je vzrok? Nisem se omaknil, Zmago. Ti zelo dobro veš, da se jaz nisem omaknil. Imel sem nekaj, pomagam. Glej, jaz sem realen človek. Jaz sem star 63 let, na Mladih svet stoji, tako so oni rekli, ne, oni Črnogorci, na Mladih svet stoji, jaz jim pomagam, morajo delati, vse me lahko vprašajo, če sem le lahko jim bom povedal, pomagal, delati pa morajo, veš. Ne moreš, ni pameten tisti, ki fotra cel čas nekoga, naučiti ga mora. Kitajci pravijo, ti moraš človeka naučiti ribo loviti, da se lahko nasiti, ne pa mu ribe ujeti in mu jo narediti. Ne. To je zagotovo res, ne? In tudi tisti strokovnjaki, ki govorijo o demokraciji, ne? Pravijo, da je razlika med socializmom in demokracijo ta, da v socializmu so drugi poskrbeli za tebe, v demokraciji pa moraš sam. To pomeni, demokracija rabi aktivnega državljana, kar pa mislim, da je pri mladih ravno ni. Mi smo bili bistveno, bi rekel, bolj zagnani, že v mladinskih organizacijah in tako smo znali nekako bolj opozoriti na sebe, se postaviti za sebe. Tem mladim se mi pa zdi, da je vse nekaterim čisto vseeno, kaj se dogaja okrog njih. Ampak veš, zdi se mi, da par let nazaj se mi je zdelo, da želijo mladi živeti 3x8. Ne? Živeti 8 ur za službo, 8 ur za družino, pa za sebe, pa 8 ur spat. Ne? Zdaj se mi zdi, da je šlo na 4x6. 8 ur službe, mogoče malo tudi prav, veš. V končni fazi, glej, če ti delaš 6 ur, bi rekel, si res angažiraš, narediš točno toliko kot v 8 urah, če se malo preteguješ, pa tako dalje, ne, pa če imaš pa malca, pa tako dalje, ne. V 6 urah lahko vse narediš. Če 6 ur daš družine in 6 ur vlagaš v sebe in 6 ur spiš, si po mojih pojmih naredil največ. In verjetno bo moralo iti v to smer. Če bomo hoteli, da bojo začeli ta mladi tako razmišljati, mislim, da so začeli. Zdaj en kup še je tistih, ki še zmeraj imajo mamice pa atije, pa jih mamice pa atiji fotrajo, ne, pa tisto, ne, 2 familiji, pa vsi pač kar ne, blaginja je, kakorkoli, blaginja je ali pa je bila in še je, in če bom imela otroka, pa bo mamica, od mamičini bojo kupili take vozek, atikovi bojo kupili take vozek, pa take avto bomo kupili, pa tako stanovanje bomo naredili, pa tako dalje. Jaz nisem mogel zdravnika pridobiti s tem, da bi rekel, da mu dam stanovanje. Rekel, bi rabite stanovanje, ne, rekel, veste kaj, imamo 2 hiši, ne. Kaj ne potem, mislim, moraš pogoditi, ne, kaj če reči, ne. Vse skupaj to pa je nekako povezano tudi z moralo in ravno zdaj pri tej zdravniški stavki se vam očita vsem zdravnikom, da kršite moralo, da izkoriščate paciente za dosego svojih ciljev. Kako pa je na splošno zdravstvo z moralo, ki je tolikokrat načeta tema?
Dobro, zdaj rekel si, da moram biti kratek. Ne, ne morem biti kratek zdaj. Ampak, glej, mladi zdravniki znajo tudi svoje delo ceniti. Znajo. Ali imajo več empatije, ali kot smo jo imeli mi, ali ne, jaz mislim, da ne. Da je ta potrošniška miselnost je pustila tudi tukaj precej veliko rano. Ampak to je pri vseh. To pa so to učitelji, zdravniki. Jaz ne bi upal reči, da bi zdravniki bili zaradi tega kaj slabši, ali pa da bi morali biti boljši. Biti zdravnik je včasih bil način življenja. In moj dedek recimo je torej bil eden od takih, ne, način življenja. Cela babica, cela familija je vedela, dedka ni bilo kaj dosti doma, tudi moj oče je bil tak. Mama je medicinska sestra, imeli smo tudi gospodinjsko pomočnico, tako da družina je bila porihtana, oče je lahko delal ali pa dedek sta lahko delala svoj posel tako, kot se spodobi. Bila sta lahko res duša in teleso zdravnika. Danes pa tega več ni. Ne? Danes, ko nekdo konča tistih svojih 6, 8 ali 10 ur, pač gre in ima svoje življenje. Saj, glej, zakaj bi zdaj moral od zdravnika pa nekaj drugega zahtevati? Ker pa je zdravnikov malo, pa tudi medicinskih sester, pa zdravstvenih tehnikov in vseh teh profilov, jih v bistvu izkoriščamo. Bolj kot bi to bilo tudi od nas moralno. Če se pa potem tak zdravnik reče, ok, bom pa jaz delal še dodatnih recimo 48 ur v soboto in nedeljo, potem pa mu nekdo očita, da je zaslužkar, ker je pač v tistih 48 urah zaslužil toliko, kot je tedenska plača, plus 8 ur seveda nadur. Ja, oprosti, to pa potem, glej, tu pa nekaj ne štima. Jaz, ko grem na bencinsko črpalko, mene tam, če tudi grem na avtomat, meni se avtomat čist nič lepo ne gleda, pa jaz rečem, glej, oprosti, gospod avtomat, jaz pa sem zdravnik, a veš, jaz bi pa mogoče, bi mi dal ti malo bolj poceni bencin? Ne da. Ne upošteva me. Ne. Mislim, ne, ljudje bi radi imeli, ne vem, vrhunsko zdravstvo, zdravnikov pa je premalo. Avstrija, da za isto delo, torej faktor 2,5 je njihova plača, delati lahko 48 ur samo na teden. Sam mislim, da bo ravno to postal največji problem, ker se naša država ali vlada, da ne bova politično, reč pa reči država, se tega ne zaveda. Ne. Sosedje Avstrijci se tega zelo močno zavedajo in ko zaznajo, da je pri nas v neki branži kriza, v trenutku odprejo nova delovna mesta in tudi to so sedaj storile. In kaj bo to prineslo slovenskemu zdravstvu, po mojem, nič dobrega. 120 novih timov v osnovnem zdravstvenem varstvu v Avstriji se odpira. To je, lej, ta mladi. Zadnjič sem se pogovarjal z Zmagom Turkom. Sem rekel, Zmago, bil je pri nas, njegova žena je bila pri nas pri zobozdravniku. Sem rekel, Zmago, ti si na faksu. Kje so mladi doktorji? Je rekel, poglej, vzela bomo kar tretjine. Tisti, ki končajo, 1/3 gre direktno v tujino. Sploh ne naredijo pri nas strokovnega izpita. 2/3 naredi strokovni izpit, pa malo, pa gre v tujino. In tista 3/3 ostane, tisto pa že tako vsi vejo, v toti bolnici, vodni bolnici, vse posod. Osnovno zdravstveno varstvo, družinska medicina, prva bojna linija. Lej, to moraš biti res ali silni entuzijast, ali pa malo mazohist, ne? Ker to, da ti lahko vsakdo preleti, kadarkoli želi, da smo v bistvu
tudi najnižje plačane. Tudi osnovna izhodiščna plača je v plačnem razredu je nižja. Čakaj malo. Pa, mislim, ali si potem res se moraš vprašati, če moraš kolegu iti psihiatru, pa ga vprašati, je z mano vse čisto v redu? Res, ne. Pa vsakdo te lahko nadere, vsakdo lahko je pameten, v domu starejših občanov, polej. Jaz vem, da so tam, da se svojci se skrbijo za svoje drage, ki so tam noter. Ampak čakaj pa malo, pa ni treba biti nesramen, pa ni treba biti pameten, pa razlagati, kaj vse misliš, da bi mogel narediti. Te pa vprašaš, prostite, ste vi iz naše branže? Ne, nisem, ne vem, kaj zdaj, ne bom zdaj nekaj rekel. Ne. Ja, veste, jaz o vaši branži ne vem nič, ne. Pa ne bom vas učil. Cel čas pritiskajo, ne, cel čas. In tudi na sestre, zato so pa taki silni obrati in ne zmorejo, ljudje ne zmorejo več tega, ali pa nočejo več. Nočejo. Čist na koncu smo pa še zaslužkarje. Vlada, ali pa rečemo država, kot se rekel, naj izpolni, kar je rekla. Lej, mene je oče učil, 10 božjih zapovedi je prvi zakonik. Pa pustimo prve 3, ki so božje, pa govorijo o Bogu, ampak 7 ostalih pa govori o življenju. In notri je ne laži. Ne laži. Ne pričaj po krivem. Potem pa vsaj tega se držite. Naj se držijo. Če ste rekli, mi bomo zdaj plače porihtali na nek način, pa so se zmenili, kakorkoli, se ni važno, zakaj so rekli. Potem pa, glej, vošče te ne razumem. Ko Milošević, ne čujem te. Ja, oprosti. Veš, nekaj časa gre, ne? Samo dolgo ne. Lej, jaz mojima 2 fantoma, če jima obljubim, lej, bi si rajši v koleno cvek zabil, kot da bi tisto, kot da tega ne bi naredil. Ali pa bodi tiho, pa ne obljubi. Če obljubiš, obljuba dela dolg. Jaz se spomnim mojega strica, ki je bil veliki frajer v Nemčiji, on je meni rekel, ko smo še bili v Trojici, da mi bo prinesel letalo, razumeš, veš, tisto na ročke. Na nitko še verjetno. Ja, ne vem sicer, kak je bilo, v glavnem, nikoli mi ga ni prinesel, ne. In zdaj je že dolgo pokojni, ampak kaj se še zmeraj spomnim, ne. Ne govori, če nekaj ne moreš. Obljuba dela dolg. Obljuba dela dolg, ja, to je to, ne. Pogovarjava se o zdravnikih, kot je kolega Zmago, moj soimenjak dejal, ne, da se po tretjinah razdrobijo. Kar nekaj pa jih verjetno pristane tudi v alternativni medicini, ki pa pri nas v nobenem primeru še ni priznana. Veš kaj, ti ta mladi, ne verjamem, da so kaj dosti v alternativni medicini, ki bi bili šoleni zdravniki, pa bi potem v alternativi razen mogoče take kak čebelar, ne, ki si zna narediti propolis, pa zna, tudi kot jaz, recimo, ko si znam narediti, pa moji familiji to dam, ne. Lej, zdaj je en zdravnik, ki je imel sicer neke druge težave, je v Avstriji Heilpraktiker, zdaj ga pri nas sodijo kot alternativca, ne, tudi, ne. Dobro, nekaj drugo še ima, ampak zraven. To se mi zdi malo mimo, ne. V celem svetu je alternativa, ne vem, v Koreji, mogoče ni severne, ampak drugače je to priznano in medicina gre z roko v roki. Danes verjetno nekega rakavih bolezni res ne boš zdravo, verjetno v smislu s propolisom, ne, verjetno ne. Lahko pa dvigneš odpornost, to pa lahko. To je naravni antibiotik, vse to vemo, ne, vse vemo to, ne. Ne Slovenija se drži po strani, tudi niso tega zakona o alternativi niso potrdili, čeprav se je predsednik Čebelarske zveze zelo trudil, noč, ne, zmeraj so se izmislili nekaj drugega.
To je pač tak, ne, ko si dolgo zmišljuješ, pač si zmišljuješ, ne. Drugače pa, glej, Avstrijci, jasno, Nemci, ne, razne te terapije z masažami, z medom, to blagodejno deluje na telo in če ne samo telo, tudi na psiho dobrodejno deluje, ne. Hrvati sploh, da se ne pogovarjamo o Srbih. Srbi, Črnogorci, Makedonci, smo kar te literature dosti in to prebiram in se moram reči, da se kar bi mogel se jim prikloniti, ne. Res znajo zelo dobro. Zdaj, o Rusih, ne, seveda, verjetno bi danes bo nekdo rekel, ja, zdaj pa Ruse hvališ, ne. Ne gre za to, koga hvalim, meni čisto vseeno, ne. Vrhunski so. Oni imajo klinike za alternativno medicino, in zelo dobro zdravijo, zelo dobro delajo. Oni imajo, ni samo med, ne, ni samo propolis, ni samo cvetni prah, ni samo, ne vem, čebelji strup, ne. Z njim je zdravo doktor Terč leta 1715, ali da je zdravo v Mariboru revmatološke bolnike. Imamo danes, smo mu kip postavili in tako dalje, ne. Pa kaj misliš, da je 1715 lažje zdravil, ravno zato, ker ni bila farmacija tako močna, ali je kje drugje problem? No, to, kar si prvo rekel, mislim, da je bilo kar to ta prava. Zdaj, farmacija seveda je zelo močna, ne, in interesantno, tudi farmacija počasi prihaja na neke obloge z medom, recimo, ne, naš med je zelo dober, kostanjev med, kot manuka med, ne, to sama recimo dela, te obloge. Jaz sem enkrat imel, z enim kolegom smo na enem simpoziju, eno leto smo imela ene zelo dobre rezultate, smo predstavila z neko drugo metodo zdravljenja pri zlomih, pri čirih recimo in tak, ne. Tisto je, takrat so najo gledali tako fejst po strani, ne. Ko smo drugo leto pa želela predstaviti rezultate z oblogami, z medom, ne, tisto so pa rekli, da pa mogoče pa več naj ne bi, ne. Pa tisto zadnje predavanje potem je odpadlo, pa smo rekli, okej, zdaj če nočete, pa nočete. No, srečo sta imela, da v Črnem lesu več ne godi grmada. Ja, to pa res, ja. No, sem večkrat tisto v Črnem lesu mislim, da so tisto grmado tu gor pri cerkvi imeli tam blizu šole. Tam so jih vozili gor. Dobro, če se malo oddaljiva od samega zdravstva, pa greva malo na tvoje hobije, na družino. Imaš odraslo hčerko, ki ni šla po tvojih stopinjah, ampak maminih stopinjah, farmacija. In potem imaš dva sinova, stara 10 let, zato smo te tudi to je eden izmed razlogov, da smo te povabili v Neokvirjeno, ker ko te ljudje srečujejo, si verjetno, prej si dal star 63 let, ko se sprehajaš z dvojčkoma, starima 10 let po Lenartu, kdo te ne pozna, verjetno reče, glej, lepe vnuka ima, ne, ampak to sta tvoje dva sinova. Tako da si malo izven teh okvirjev, pa mogoče par besed o tej razširjeni družini. Ja. Mi imamo, torej, moje tvoje najine otroke pri nas, nič skrivnostnega. Lea je za prvo soprogo, Darja je imela prej hčerko Kajo, ki je učiteljica 5. razreda v lenarški šoli, ima 2 punčki, njen življenjski partner je podžupan v lenarški občini. No, mi dva imamo pa, torej ta dva, Vida in Roka, ki nama polepšata življenje. Lepo je imeti, tudi če si malo starejši. Res je, da včasih malo težje se igram, da se igramo kaj na tleh, pa malo težje se vstanem, to je tudi res mičkeno, ampak glej, saj stisnem zobe pa gre.
razumeta, ne, da je ati mičkeno starejši kot ati od njihovih sošolcev, ampak imamo pa zaradi tega kakšne druge No, če se kvalitete. vrnem na tvoj osnovni poklic, ne? Ja. Malo prehranjen. Kako rečete vi temu? Si hotel si reči, da sem lepo zaobljen, ali kaj? Je prekomerna telesna teža. Aha, prekomerna telesna teža, da si hotel. Zdaj sem te prej tudi zastopal. Lej, jaz nisem nikoli bil suh. Vedno sem bil hiter, vedno sem bil pa, torej že dojenček sem bil luškan, pa potem sem fantek tudi bil tako lepo malo mičkeno zalit, ampak sem zmeraj bil hiter, ne. Res pa je, da imam močne kosti. Ne? Aha, tako da kosti so problem, ni Ja, druga. Aha, okay. Kosti, ja, ja. Dobro, potem sva dejansko, jaz tudi imam zelo močne kosti. Ti si tudi zelo lep, ja. No, zdaj oprosti, sem te prekinil pri družini, govoril se o sinovih Vid in Rok. Ja, Kot smo na začetku dejala, prihajaš iz zdravniške familije. ja. Kako je naprej? Bo zadev, dejala sva, da hčerka študira farmacijo. Ja. Kateri od teh dveh sinov bo postal zdravnik? Ja, to ne vem, jaz ne bom nobenega silo, ne bom pa jezen, ne, to lahko verjameš, bom ponosen. Sicer oba govorita, da bosta zdravnika, en Vid pove, da bo, enkrat pove Vid, enkrat pa Rok, da bo tako ati, da bo tudi on v zdravstvenem domu in tako dalje. Jaz jima pač rečem tako, če želita biti zdravnika, pomeni, da bo ta že zdaj v osnovni šoli kar precej morata vložiti, da bosta imela dovolj veliko znanja. Potem je tukaj gimnazija, kjer je tudi, nimaš nekega zelo dosti prostega cajta in fakulteta, ne, ki traja in specializacija in tako dalje, ne. Če bosta, bo fajn, če pa ne bosta, pa tudi prav, ne, kaj ne rečem. Če še se dotakneva malo tvojih hobijev, na začetku sem povedal, da si čebelar, da potem igraš harmoniko, potem zelo zanimiv hobi je zbiranje penkal. Kako ti to uspeva, koliko šteje zbirka? Zdaj, čisto natančno cifre ne vem, enih 50-60 verjetno je. Poleg penkal zbiram tudi znamke, stari denar, značke, starine, najrazličnejše. Včasih je malo prostor, je malo težava. Harmonika je, veš, ko se začneš učiti harmoniko pri 60 letih, so prsti le mičkeno bolj trdi, ne. Tako da, ja, rad igram. Zadnjič, ko sem se smučal, pa sem cepnil, pa me desna rama boli, tako da sem zdaj malo manj igral, zadnjih 5 tednov, pa še ne igral, ampak malo manj. Spet se pozna, da so pri basih, ne, imam malo debele prste in basi pa so le tisti taki drobčkani, ne, tako da včasih mi špila, kjer je zraven, ne, mi učitelj reče, da ne samo to, ne, zdaj eden, naj bo čisti, ne, in tako. Ja. Drugače pa veš, čebelarstvo pa ni pravzaprav hobi, ne, čebelarstvo pa je resno delo, ne, to pa je. Malo se bojim, da je nekaj pri nas narobe v našem okolju, kar nekaj čebel umre čez zimo, pa ne samo meni, letos mislim, da bom polovico torej, saj nimam več dosti panjev, dosti družin, zdaj imam 4, 2 sta mi zdaj ostali, upam, da bo. Saj bom šel spet nazaj, ko pa bom šel v penzion, takrat pa bom imel več časa. Drugače pa tako, če hočeš ti eno družino dobro pogledati, je pol ure, vsaj za mene, da dobro pogledaš, je za eno družino. Pomeni, da rabim jaz 2 ure za 4 družine najmanj. In to je fajn, če ti 2-krat na teden narediš, ne. Veš, stari, tisti pravi čebelari so vsak dan bili, vsak dan so gledali, vsak dan so vedeli, kaj se dogaja. Pa so vedeli, kaj se na žrelu dogaja, pa so vedeli, kaj se noter dogaja, pa so slišali kak in tako dalje, ne. Tako da, je pa fajn, veš, ko imaš pa med svoj, ne, pa veš točno, da je tisti med
res med. Ker ni vsak med. Ne. Ni vsak med, to je zagotovo. Ja. In koliko pa priznavaš med dejansko čebelje izdelke kot pripomoček medicine? Ja, lej, jaz sem pa samo zase povedal, ne, tako da me tudi tisti, kjer bi mi hoteli kaj gor dati ne, mi ne bojo mogli. Jaz zase uporabljam čebelje pridelke in izdelke vsak dan. In to zato, da si krepim zdravje. Vsak dan. Še kaj moram drugo reči? No, to je bil bolj diplomatski odgovor, jaz sem hotel kaj širšega slišati. To pa vprašaj, če hočeš kaj slišati. Dobro, ne bom, da ne boš imel potem težav z licenco in tako naprej, da te potem ne bodo sodili, tako kot kolega praviš, ko je v Avstriji heilpraktiker. Ja. Zanima še me ena stvar. Dejal si, da zbiraš penkala, Ja. značke. Ja. Zbiraš tudi ogromno drugega starega materiala, Ja. zgodovine, tudi družina in tako naprej. Ja. Kajti v lanskem letu smo skupaj izdali eno knjigo Ja. o orlih. Tvoj dedek je bil, če se prav spomnim, predsednik, ali kako se je to rekel, starešina ali predsednik, kako so bili? Mislim, da je bil predsednik. Predsednik Orlovskega odseka ali Orlovskega društva v Lenartu. Ja, glej, to si bi pa zdaj dobil, ne? Sicer imaš pa knjigo za sabo, tam pa bi lahko pogledal. No, To pa je tudi res. Ja, Orlovsko družina, Orlovsko društvo. Pa ni bilo to društvo. Gibanje je to bilo. Tako. Gibanje. No, dedek je bil zelo aktiven v Lenartu, v tem društvu. Se ti zdi, da si sedaj nekako postavil svoje prednike na pravo mesto s to knjigo, ali še razmišljaš še o nadgradnji tega? Razmišljaš tudi, da bi o zdravniški družini Kramberger, iz katere prihaja tvoj dedek, oče, potem ti, bratranec je ortoped, stric je bil pa pediater. To je še v planu. Še v planu, ja. Še planiraš. Planiram. To je potrebno, zgodovina mora ostati. Moramo pustiti našim zanamcem, da vejo, kaj se je dogajalo. Dejstvo je tudi, da bi vsi morali razmišljati o zgodovini, tako kot je bila, ne kot so jo pisali zmagovalci. Zgodovina kot dejstvo. Ja, zgodovina kot dejstvo. Tako da še na tem področju lahko pričakujemo kakšne odkritja. Lej, če mi bo Bog dal zdravje, ni me sram povedati, da vsak večer za to tudi zmolim in za mojo familijo in vse moje paciente in prijatelje in prijateljice in tako. In če bom imel zdravje, bom to naredil. Pravijo, da je zelo fino, ko prideš na funkcijo, zelo dobro pa je, da se zavedaš, da moraš iz funkcije iti, še boš kandidiral enkrat za direktorja zdravstvenega doma. Ne. A ta odgovor pa bil iskren, ker preden sem te vprašal, si odgovoril. Tudi v sanjah, jaz predajam svojo funkcijo, pomagam, predajam, mladi, zagnani delajo. Moram reči, da sem zelo vesel, ko vidim, da je to seme vzklilo, da razumejo, vem, da me še potrebujejo, seveda se mi tudi vedno pokažejo, drugače pa jih kar pustim, morajo plavati, morajo se kaliti. Tudi v šole jih dam, skoraj da, ne bom rekel, da glih zahtevam, ampak tako priporočam, da me razumejo, da je to dobro, in jaz mislim, da bom z zelo lahkim srcem se poslovil in tudi z veseljem bom lahko, sem prepričan, prišel kadarkoli na kavo. Potem, ko se boš poslovil z mesta direktorja, boš tudi odložil beli plašč ali še boš tega ohranil? No, to zdaj v tem trenutku
je mogoče preuranjeno, mogoče še me bojo rabili. Cel čas ne bom delal, to zagotovo, da ne. Moja dva sina že imata zame plan, kaj bomo mi naredili, ko bom jaz v penzionu, kakega kužeka bomo zopet imeli, kaj bomo imeli v Strmi gori, vse tam imam eno manjše posestvo, hektar pa pol, to ni neko strašno, da ne bo kdo mislil, da sem, kaj bomo vse imeli in kam bomo šli in tako dalje. Tako da imam občutek, da bom, če bo vse po sreči, bom tudi precej z otrokoma. Potem težav kako si zapolniti prosti čas, ko ne boš več direktor in zdravnik za poln delovni čas, verjetno ne boš imel s tem težav. Zagotovo ne. In kot si dejal, zdaj si me spomnil še na eno stvar, ti si tudi ljubitelj kosmatincev. Ja. Je že znano, katera pasma bo to? Ja. Rottweilerja bomo imeli. Kot nekoč. Ja. Pa vseeno praviš, da nekako zaključuješ poklicno pot, pa za konec, kaj bi svetoval mladim zdravnikom, nasplošno mladim zdravnikom? Pravimo, da živimo v krizi vrednot, da se socialni stiki, sodobna bolezen postaja osamljenost. Kaj priporočaš, kaj misliš, katero smer bi morali iti, da bi nekako to premagovali, in kaj priporočaš tudi zdravnikom in nasplošno mladim, v katero smer se naj ta družba vrti? Jaz bom zdaj povedal, kaj rečem mojim kolegicam, kolegom in kaj mojim otrokom povem. Zdaj, zdravniki imamo silno veliki ego. Mnogi zdravniki, silno veliki ego in včasih se komu zdi, da je ego večji kot je nad Bogom, oziroma da je Bog pod njim. Če kdorkoli želi biti dober zdravnik, pa dober poslušalec, mora ego imeti v oblasti. Moraš biti lastnik ega, ne pa da je ego lastnik tebe. To je prva stvar. Tega se morajo kolegi zavedati. Če imaš ego v oblasti in ko ti bo pacienta poslušaš in ti bo pacient povedal neko svojo težavo, pacienti so dostikrat izjemni zdravniki. Samo poslušati ga moraš. Ne pa zato, ker imaš ti že kar neko idejo, kaj mu je, pa ker te ego ne pusti, da bi rekel, mogoče se pa jaz motim. Ego med v oblasti. Prva stvar. Ego med v oblasti. Drugo, kar je, družina je še zmeraj temelj življenja. Če ti rad prideš domov, če ti ni težko domov priti, če se doma dobro počutiš, če so dobri medsebojni odnose, če se imajo ljudje med sabo radi, bo zdrav narod. Narod kot tak narod moraš imeti rad. Nismo nacionalisti, če imamo svoj narod radi. S vsemi ostalimi narodi se lahko mi bogatimo. Mi od ta boljše stvari lahko vzamemo. Ampak nas je 2 milijona in če želimo, da ostanemo na tem mestu z tem čudovitim jezikom, samo 2 jezika imata tudi dvojino, slovenščina in še nekaj tam. Če želimo, to moramo negovati. Šola. V šoli treba je učitelja spoštovati, kakršnikoli je. Ne morejo starši z učiteljev se norčevati. Ne morejo se. Učitelj v končni fazi lahko tudi vseeno 6 ur, 5 ur ima otroka, potem ga imajo pa starši. Prvi 4 razrede
se razburjajo potem, starši nad učitelje, potem pa začnejo, ko mali pokažejo, ker mislijo, da so mali bogeci, ne? Pa pokažejo rogece, takrat pa je že malo pozno. Delati moraš v familiji in tudi starši morajo biti starši, otroci morajo biti otroci, mora se vedeti. Ljubezen je neverjetna, medsebojna, ampak vseeno mora vedeti otrok, da to oče ali mati in da je tam sin ali hčera. Dva spola se razume. Dva spola se razume. In da sem jaz oče in da je tam mati. Ne more biti drugače. Jaz ne bom rekel, da je treba spoštovati te še neke druge, recimo rečemo krščanske vrednote, da me ne bo kdo narobe razumel. Ampak 10 božjih zapovedi je prvi dekadent, je prvi zakonik. In če, kot sem prej rekel, tiste prve 3, veruj v enega Boga, ne skruni Božjega imena, posvečuj Gospodu dan, če to pustimo ob strani in ostalih 7 upoštevamo, ne ubije, ne kradi, ne laži, ne priče pokrije, ne želi svojega bližnjega žene, svojega bližnjega blaga, če se tega držimo, smo naredili vse. Teh 7 zapovedi, pa če še rečemo napuh, lenoba, požrešnost, če še to zraven rečemo pri tistih 7 naglavnih grehih, če to upoštevamo, da tega ne delamo in imamo radi svojo družino in svoj narod, spoštujemo svoj jezik in svoje pesmi. Zmago, verjami mi, da bomo dolgo lahko še živela, z veseljem gledala, kaj se dogaja, ne nazadnje mirno umrla in bojo naši zanamci lahko mirno živeli. Tako lepo si povedal, da najboljše, da s to mislijo, kar zaključim, a samo vseeno še me zanima, tudi ko boš v penziji, čebele ostajajo. Ostajajo. Tako da za med ne bo težav, še bom lahko tvoj pacient tudi pri medu, ne samo v zdravstvenem domu. To je bil pogovor z Jožefom Krambergerjem, zdravnikom iz Lenarta, sicer človekom, ki tudi ravno ne živi in ne razmišlja v okvirjih, zato upam, da sva vam odstrla nekaj okvirjev in seveda hvala za pozornost, da ste nas poslušali in gledali.